Martin Kojc, prebujajoči se človek. Kako pa sploh pridemo do novega in boljšega načina mišljenja? Se naš razum in naša logika krčevito oprijemata starega in zelo pogosto zastarelega? Ali ju je treba prisiliti, ali se to zgodi kako drugače? Da lahko odgovorimo na to vprašanje, moramo najprej vedeti, da uporablja človek poleg svojega snovno naravnanega razumskega mišljenja še drugo obliko mišljenja. Pravkar omenjeni razumski način mišljenja je nasploh pripravljen sprejeti za resnično samo to, kar se zdi na podlagi čutil stvarno in s tem resnično obstoječe in delujoče. Drugi način pa uporablja samo čiste duhovne pojme, s katerimi se mišljenje znebi vseh predstav, ki jih v nas prebudi snovni svet, in nato na ta način pride čisto duhovno do spoznanj, ugotovitev, razodetij, navdihov in sklepanja. Pri prvem mišljenju se počutimo torej prikovane na snovni svet in odvisne od snovnega sveta. Pri drugem, transcendentnem mišljenju pa razmišljamo neodvisno od vplivov navideznega snovnega sveta, čisto duhovno, svobodno in neobremenjeno. Prav tu je velika razlika. Vzemimo primer, da smo bolni. Končno je vseeno, kaj nam manjka. Toda kljub temu, da je snovni svet navidezen, nam kratko in jedrnato dokazuje, da smo resnično bolni, saj bolezen na sebi najbolj neprijetno občutimo. Kaj se zgodi v takih primerih? Običajno gremo k zdravniku. Dovolj dolgo je namreč študiral in najbolje ve, kako je treba ravnati s silami snovi, da bo ugnal bolezen. Izkušnja pa nas uči, da se to večkrat posreči. Večkrat pa tudi ne. Kako to? Če ozdravljenje enkrat uspe, potem bi moralo vendar vedno uspeti. Snov ima vendar svoje zakonitosti, ki smo jih dovolj raziskali. Ali pa morda to ne drži? Kaj se pravzaprav resnično dogaja, če pride pacient k zdravniku? Zdravnik svetuje to ali ono, predpiše to ali ono, včasih tudi operira ali kaj podobnega. Toda dejstvo je, da večkrat tudi najboljši zdravnik ne more narediti ničesar in da ostane njegovo zdravljenje neuspešno. Zakaj pravzaprav? Ali se je v takšnih primerih zmotil? Ali so v ozadju drugi vzroki? Gotovo, vsi ljudje morajo nekoč umreti, bo marsikdo rekel. Toda zelo pogosto zdravnik tudi mlademu človeku ne more pomagati. Ali so posredi sile, o katerih še nič ne vemo in ki jih tudi pri ozdravljanju ne upoštevamo? In že smo spet prispeli k naši miselni teoriji, novi miselni teoriji. Samo tisti človek, ki pravilno misli, lahko ozdravi. Pri tem je vse eno, za kakšno zdravljenje gre, če tudi je nikakršno. Kajti niti zdravnik, niti snovni svet z vsemi svojimi načini zdravljenja, kurami in posegi ne morejo pomagati človeku. Ozdravi ga lahko samo njegovo lastno mišljenje. Zato ga še nikdar ni ozdravil zdravnik sam. Pač pa je vsak zdravnik, ki je pomagal kakšnemu človeku, ne glede na to, ali je to vedel ali ne, temu pripomogel do njegovega pravilnega mišljenja o njegovem zdravju. Umetnost vsakega zdravnika torej ni v tem, kako na primer zdravi pacientovo telo, pač pa v tem, da mu uspe ob enem pripraviti do tega, da svoje omejeno razumsko mišljenje in svojo logiko spet začenja pacient v mislih usmerjati na svoje zdravje. Če mu to uspe, bo tudi njegov pacient zdrav. Razumskemu mišljenju in današnji logiki zveni to smešno, ampak tako je. Toda kdaj človek pravilno misli? Kdaj so njegove misli tako naravnane na zdravje, da lahko resnično ozdravi?
Ali je prav, da zdravnik svojega pacienta najprej nasilno prestraši, ga opozori na najrazličnejše možne in nemogoče nevarnosti, nato pa ga sveže prepariranega začne snovno zdraviti, ne da bi ga sploh zanimalo, kakšno je njegovo duševno zdravje. Jasno nam mora biti, da je takšen zdravnik pozoren samo na to, kar lahko zazna s svojimi petimi čutili in miselno življenje popolnoma zanemari. V svojih sanjah, ki jih sanja pri polni zavesti, mu ne pride na misel, da opazuje in zdravi samo kulise. Zato je slab zdravnik in bo takšen tudi ostal tako dolgo, dokler ne bo spoznal resnične notranje stvarnosti teh zakonov. Pacient mu je brezmočno prepuščen, razen če sam začne gledati za kulise videza in si pomaga sam. Današnji človek bi rad vse uredil, uvrstil, logično razumel in razdelil v dobro in slabo, pravilno in napačno, tako ali pa tako. Pa je tako.